V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Oče naš, ki si nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Verujem Boga Očeta, vsemogočnega stvarnika nebes in zemlje, in Jezusa Kristusa, Sina njegovega, edinega Gospoda našega, ki je bil spočet od Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Poncijem Pilatom, križan bil, umrl in bil v grob položen, šel pred pekel, tretji dan je od mrtvih stal, šel nebesa, sedi na desnici Boga Očeta vsemogočnega in od ondo bo prišel slavi soditi žive in mrtve. Verujem Svetega Duha, Sveto katoliško cerkev, občestvo svetnikov, odpuščanje grehov, stajenje mesa in večno življenje. Amen. Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. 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 Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. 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 Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. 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 Po njegovem prebritkem trpljenju.
Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, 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 po njegovem prebritkem trpljenju. Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, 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 po njegovem prebritkem trpljenju. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni, usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni, usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni, usmili se nas in vsega sveta. Oče naš, ki si nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se vernih dušovica. Sveta Marija, zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se vernih dušovica. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se vernih dušovica. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se vernih dušovica. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se vernih dušovica. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se vernih dušovica. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se vernih dušovica. Zdrava Marija,
zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se, verni dušovica. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se, verni dušovica. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, usmili se, vernih dušovica. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Gospod, daj sem rajnim večni pokoj. Naj počivajo v miru. Jezus, vate zaupam. Jezus, vate zaupam. Sveta Faustina Kovalska, prosi za nas. Božje usmiljenje, ki izviraš iz očetovega naročja. Vate zaupam. Božje usmiljenje, največja Božja lastnost. Vate zaupam. Božje usmiljenje, nepomljiva skrivnost. Vate zaupam. Božje usmiljenje, vrelec, ki izviraš iz skrivnosti presvete Trojice. Vate zaupam. Božje usmiljenje, nedomljivo vsakršnemu, tako angelskemu, kakor človeškemu razumu. Vate zaupam. Božje usmiljenje, iz katerega izvira vsakršno življenje in sreča. Vate zaupam. Božje usmiljenje, više od nebes. Vate zaupam. Božje usmiljenje, vir čudeža in skrivnosti. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki objema vse vesolje. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki si prišlo na svet v osebi odčlovečene besede. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki si priteklo iz odprte rane Jezusovega srca. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki si za nas sebovano v Jezusovem srcu, posebej za grešnike. Vate zaupam. Božje usmiljenje, nedomljivo ustanovitvi svete Evharistije. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ustanovitvi svete Cerkve. Vate zaupam. Božje usmiljenje, v zakramentu svetega krsta. Vate zaupam. Božje usmiljenje, v našem upravičenju po Jezusu Kristusu. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki nas spremlja skozi vse naše življenje. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki nas posebej objemaš smrtni uri. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki nam podajaš večno življenje. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki nas spremljaš v vsakem trenutku našega življenja. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki nas varuješ pred peklenskim ognjem. Vate zaupam. Božje usmiljenje, o sprevrnenju najtrdovratnejših grešnikov. Vate zaupam. Božje usmiljenje, za čudenje za angele, nepomljivo za svetnike. Vate zaupam. Božje usmiljenje, nedomljivo vseh Božjih skrivnostih. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki nas dvigaš iz vsake naše revščine. Vate zaupam. Božje usmiljenje, vir naše sreče in veselja. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki nas kliče iz niča v bivanje. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki zaobjemaš vsa dela svojih rok. Vate zaupam. Božje usmiljenje, krono vsega, kar je in kar bo. Vate zaupam. Božje usmiljenje, v katero smo vsi potopljeni. Vate zaupam. Božje usmiljenje, osrečujoča tolažba za potrta srca. Vate zaupam. Božje usmiljenje, edino upanje obupanih duš. Vate zaupam. Božje usmiljenje, počitek src, spokojnost sredi nemira. Vate zaupam. Božje usmiljenje, radost in zanos svetih duš. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki prebujaš upanje proti upanju. Vate zaupam. Bog je usmiljen in poln svetosti, počasen za jezo, poln dobrote. Zato bom vekomaj klical Božje usmiljenje. Molimo. Večni Bog, čigar usmiljenje je nedomljivo in čigar zakladi dobrotljivosti neizčrpni, milostno poglej na nas in pomnoži v nas svoje usmiljenje, da v težkih trenutkih ne bomo obupavali in ne izgubljali poguma.
marveč se z velikim zaupanjem izročali Tvoji sveti voli, ki je ljubezen in usmiljenje samo. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Kralju usmiljenja, ki s Teboj in svetim duhom izkazuje usmiljenje vekomaj. Amen. Jezus, vate zaupam. Jezus, vate zaupam. Sveta Faustina Kovalska, prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha.